Luka in Lučka. Luka in Lučka se poročita. Lepo je, da je spet pomlad, da se prebuja življenje. Gospa Kresnikova je žal že stara in onemogla. Vendar še pričakuje nekaj od življenja. Košček sreče za Luka in zase. Luka se razneži. Mami reče: upam, da se kmalu oženiš. S katero pa? Z Lučko. Z Lučko! Zlatko se baha. Luka, le poglej, kaj imam. To je Lučkin trak za lase. Kje si ga našel? Zlatko se usti. Lučka mi ga je dala. In ko je Luka spet sam z mamico, ji reče: Lučka me ne mara. A gospa Kresnikova vztraja: nič hudega, dekle in pol je, pravim jaz, in očka prav tako. Luka kmalu obišče Lučko v kočici pod hrastom. Botru reče, da bi se rad poročil z njegovo hčerko. Za Botra je Lučka dragocen zaklad. Samo njo imava. Veva, da bo odšla, ko se bo omožila. Pa si ti pravi za njo. Si dovolj nežen, ljubezniv in zvest. Luka se zateče k Janini, ki ga vpraša: kaj ti pa je? Luka ji zaupa, da ljubi Lučko. Ta pa ima rada Zlatka. In še, da v ljubezni nima sreče. Janina mu pravi, naj pusti čas v čas in da bo zastavila svojo besedo zanj. Luka sporoči mamici: Lučka me sploh ne mara. Luka je potrt. Nima veselja do življenja. Kot medla Lučka je, ki ne more razsvetljevati noči. Boter sreča Janino. Zdravo, kako? Janina brž reče: zaradi Luka sem v skrbeh. Žalosten je. V Lučko je zaljubljen, a zdi se mi, kot da ji ni več pri srcu. Boter pohiti. Naj ga povabim k nam. Luka pred Lučko samo jeclja. Rad te imam. Lučka se od razburjanja kar skrije. In Luka se znajde sam pred Botro in Botrom. Botr ga vzpodbuja: dober, pošten fanci, vem, da imaš Lučko res rad. Prepričan sem, da bi bila lahko srečna s teboj. Pogovori se še z njo. Jaz sem na tvoji strani. Luka se trese, da je kaj. Lučka, zakaj me nimaš rada? Lučka vzdihne. Zlatko pravi, da si rad s pikapolonico. Luka se hudo razjezi. Si mu iz maščevanja dala svoj trak za lase.
Lučka osupne. Izgubila sem ga. Ga je on našel? Zdaj se Luka končno opogumi. Veš, Lučka, samo tebe imam rad. Gašper vsem oznani veselo novico. Poroka Luke in Lučke bo. In veliki dan je tu. Luka in Lučka si kot mož in žena obljubita večno ljubezen. Luka je vesel, ko zagleda Zlatka. Sorodniki in prijatelji zaželijo mlado poročencema veliko sreče. Vsi se zabavajo in so dobre volje. Tako lepih dnev v življenju nikoli ne pozabimo.